Pozdravljeni, z vami sem Minka Gantar in danes bomo govorili o B-vitaminih in kaj v bistvu povzroča pomanjkanje B-vitaminov. V glavnem, dobila sem vprašanje od gospe, ki sprašuje, če je možno, da se zaradi antidepresivov redi. In seveda odgovor, vsi poznamo koga, ki je pač na antidepresivih in pač se je zredila dejansko. Tukaj govorimo predvsem o ženskah, niti ne poznam niti enega moškega, ki je v bistvu na antidepresivih. No in v glavnem, zdaj, če pogledamo, da naše telo dejansko potrebuje B-vitamine za presnovo in recimo vitamin B6, če vam ga manjka, ste enostavno brez energije. No in zdaj to iz knjige, ko imajo hormoni žur, na strani 315, 16, 17, v glavnem. V ameriški zvezni državi Iowa so naredili zanimiv poskus z zaporniki, ki je pokazala, kako drastično se spremeni obnašanje človeka, ko mu zmanjka vitamina B6. Prostovoljce, ki so uživali hrano brez vitamina B6, je že po tednu dni začel mučiti glavobol, postajali so vse bolj nasilni ali depresivni, bili so razdražljivi ali apatični, brez energije in utrujeni. Težko so se zbrali, pestila jih je nespečnost. In zdaj pomislite, vi imate vse te znake, se pravi, težko se zberete, ste depresivni, nasilni, nagnjeni k agresiji, razdražljivi, brezvoljni, brez energije, utrujeni in pesti vas nespečnost. In greste k zdravniku in verjetno dobite zdravilo. In to zdravilo je antidepresiv. In v glavnem potem veselo začnete zobati tabletke in vidite, da ste mogoče še v slabšem stanju. Poleg tega se začnete nekontrolirano rediti. No in v glavnem, kaj se zgodi? Antidepresivi izplavljajo B-vitamine. Pa že tako ste podhranjeni z B-vitaminom, da imate vse te težave, in potem še dobite tablete, ki še dodatno zmanjšajo vrednost B-vitamina. Poleg tega, če popijete veliko kave, če uživate alkohol, zdaj tukaj govorimo o alkohol, kakor je vsak dan en kozarček, pomeni, da pač uživate alkohol. Poleg tega, če ste na kakršnih koli hormonskih tabletah, recimo to so lahko hormonske tablete, kot so kontracepcija, lahko je nadomestno hormonsko zdravljenje v menopavzi, v vsakem primeru, kakor so hormonske tablete, se izplavljate B-vitamin. Poleg tega B-vitamin izplavlja tudi vsi statini, se pravi sredstva proti pritisku, in v glavnem proti nespečnosti tablete izplavljajo B-vitamin in inzulin, se pravi ali tablete ali injekcije inzulina. Zdaj se pa pejte v življenju, ker če vam vse to povzroča izplavljanje B-vitamina in če pogledamo katerikoli B-vitamin, recimo kako sporoča telo, da vam manjka vitamina B1, je nespečnost, pogosti glavoboli, zmanjšana zmogljivost in občutek utrujenosti, slabša koncentracija, pozabljivost, razdražljivost, zastajanje vode v telesu, slaba prebava, povišana vrednost slabega holesterola in tako naprej. V glavnem, vsi tisti, ki vidite, da imate neke težave z zdravjem, in tudi recimo obstaja knjiga, kaj pa če je za vse kriv vitamin B12, govori na, mislim, da 400 straneh o tem, kako smo podhranjeni z vitaminom B12. Recimo en od prvih pokazateljev, da vam manjka vitamina B12, so bolečine v sklepih, predvsem v hrbtenici, nerazložljive bolečine v križu, in če vam dolgo časa manjka vitamina B12, se lahko zgodi, da imate zmanjšano gibljivost sklepov in lahko celo pristanete na vozičku. Dobro, zdaj to se sliši zelo tako skoraj smrt, ampak nujno potrebujemo vitamin B12, da se sploh ostali vitamini vežejo. In kakor nam manjka B-vitamina,
posega, telo, v bistvu celica je živ organizem in sporoča, lačna sem, lačna sem, lačna sem. In bolj kot sporoča, da je lačna, bolj posegate po hrani. Seveda jeste in zaradi tega, ker jeste, se redite. Pa mogoče ste pametni in greste v lekarno ali pa mogoče v drogerijo in kupite neke vitamine. In ker ne znate brati deklaracij, vidite, da začnete fluorescenčno lulati in poleg tega se še bolj redite. Rečete, vsi B-vitamini redijo. Glejte, če bi vsi B-vitamini redili, bi jaz imela 250 kil. Zaradi tega, ker redno dodajam B-vitamin, vsak dan vzamem B-vitamin, ampak ne vzamem samo B-vitamin, vzamem tudi minerale, zaradi tega, ker da se pa veže vitamin B12, mi potrebujemo minerale. In brez mineralov sploh ni vsrkavanje. Spet smo tam, da je brez veze, da vi kupite neko prehransko dopolnilo, ki ima samo B-vitamine noter, ker brez mineralov ne bo prišlo do vsrkavanja. Zdaj pa razmišljate, to je pa kompliciran. Kako naj se to vem, se naučim? Glejte, preprosto. Če vzamete v lekarni ali pa kjerkoli prehransko dopolnilo, preglejte pri E-vitaminu, da je sigurno naravni. Če je naravni E-vitamin noter, so tudi ostali B-vitamini pač naravni. Pri E-vitaminu, če je oznaka D, L, alfa-tokoferol, je to umetni E-vitamin. In verjemite mi, da so tudi vsi ostali vitamini umetni. Jaz sama uporabljam formulo 4, drugače B-vitamin pri meni na spletni strani srečnoživljenje.si, koda za popust je zdravje, to je 10% cenejš, je tudi Pro-Vitality Plus vsebuje B-vitamin, pa Multi vsebuje B-vitamin, pa šejki vsebujejo B-vitamin. In brez B-vitamina, glejte, ne more biti lepa koža, ne more biti čvrsti nohti, ne more biti lepi lasje, delajo se mozoli. Recimo, če zdaj mi naprej pogledamo naloge vitamina B12, preprečuje nevarnost infarkta in vas mogoče začne razbijati srce in imate vse znake srčnega, da je nekaj s srcem narobe in vas peljejo na urgenco in lahko vam manjka samo vitamin B12. Lahko se vam dogaja, da se vam vrti v glavi in da ste omotični. In če ste omotični, skoraj sigurno vam manjka vitamina B12. Potem, če imate demenco oziroma če imate kronično pozabljanje, vam manjka B-vitaminov. Če ste ves čas živčni, če ste nagnjeni, če vam pogruntajo, da imate krhke kosti, bolečine v hrbtenici, to sem itak rekla, pomanjkanje B-vitamina. B12 vitamin deluje direktno na dobro kri. In jaz sem bila leta in leta slabokrvna in nihče mi ni povedal, da jaz poleg železovih tablet potrebujem dodatek B-vitamina, B12 in dodatek C-vitamina, seveda tudi bakra, da pride do vezave. In če nimaš vsega skupaj, ti nič ne pomaga železo goltati, ker se ne veže. In spet, katero prehransko dopolnilo vam bo pomagalo? Formula 4 ima točno to vse, kar potrebujete za dobro kri. No potem, če gremo zdaj naprej z vitaminom B12. Kdor ima pomanjkanje vitamina B12, je zmeden, ima psihoze, ima težave z ravnotežjem, sem povedala, uhajanje vode in blata. Lahko se pri moških zgodi nagnjenost k impotenci, pomanjkanje energije, utrujenost, prezgodnjo sivenje las in sploh kombinacija vitamina B12 in bakra preprečuje sivenje las. In če poznate koga, ki močno sivi, potrebuje formulo 4. Potem naprej, pekoč občutek v končinah, sindrom nemirnih rok, nog, oslabelost mišic, drhtenje, motnje vida. Veste, mogoče rečete, joj, toliko sem za računalnikom, nič ne vidim. B-vitamina vam manjka. B12 vitamin je ključen, ker enostavno, če ga nimate, ni vezave. Potem šumenje v ušesih, težave s spanjem, pozabljivost, slabša koncentracija. Potem odrevenelost okončin. Ja, poglejte, dejansko vitamin B12 potrebujemo
zavezavo vseh ostalih B vitaminov in če vam tega vitamina B manjka, se bo zgodilo, da se boste redili, ker enostavno ni vitaminov, da bi se sploh hrana spremenila v energijo. In ker ni te vezave, vi ste ugasnjeni. In potem se tolažite, ja, normalno se emša me daje, se to je pa zdaj čist normalno, se leta nabirajo in tako naprej. Glejte, ni normalno, da ste kronično utrujeni. Ni normalno, da mogoče pri 50 letih se ne spomnite, kaj imate že za povedati, ali pa kaj ste šli v drugo sobo, ali pa da se ne morete zapomniti 5 števil. Pač to pomeni, da ste podhranjeni z vitamini in da boste dejansko mogli nekaj v tej smeri narediti, ker kaj se pa zgodi, če vam vseh teh B vitaminov manjka, ker je B vitamin ključen pri mielinski ovojnici, ki imam pa zarisati, no nekaj list imam tukajle, bom očitno tle gor narisala, ker je pa B vitamin ključen pri mielinski ovojnici in to je živec in okrog je tukaj izolacija. In če imamo pomanjkanje B vitamina, postane tale izolacija okrog živca, mielinska ovojnica, zmerom bolj trda. In ko je mielinska ovojnica vedno bolj trda, dejansko je možnost, da začnejo živci odmirati, da je tako kot kabel, ki dejansko postane preparet in ti nič ne pomaga, ker je star, da ga bi obnovil. Dejansko isto je pri živcih, če je pomanjkanje B vitamina in se zgodi, da dejansko odmre in to je začetek demence, Alzheimerjeve bolezni, multiple skleroze in vseh ostalih avtoimunih obolenj, pa v osnovi nič takega ni kot samo to, da ste podhranjeni. Tako da ja, kar nekaj bo treba v tej smeri narediti, da se sestavite. Zdaj naslednja stvar, kar pa moramo še razumeti. B vitamini so pa ključni pri izdelavi, reče se telomer. Zdaj pa kaj je ta čudna zadeva telomer? Telomer je v osnovi elastika, s katero je kromosom vpet na vijačnico, se pravi na DNK. In če ta elastika, s katero so kromosomi pač vpeti na vijačnico, postane trd, in čakajte, jaz imam tukaj nekje eno elastiko po moje, čakajte, da jaz moj zaklad najdem, če najdem tukaj vzadaj bi mogel biti, pa očitno ni. V glavnem, elastika je tista, ker če je prožna, če pa začne pokati, pa pomeni, da bo slej ko prej, če začne preparevati, bo počla. No in te telomeri, se pravi te elastike, s katerimi so vpeti kromosomi na našo vijačnico DNK, poglejte, kaj potrebujemo. Potrebujemo vitamin B12 in to ga potrebujemo od 500 do 1000 mikrogramov na dan. In brez tega ni vezave. Potrebujemo folno kislino, to je vitamin B9, potrebujemo C vitamin od 1000 do 3000 mg, potrebujemo E vitamin D, alfa, tokoferol, se pravi ne tisti, ki ima L, ta je slab, potrebujemo cink in magnezij. In točno to kombinacijo jaz dobim, če vzamem, recimo lahko vzamem Formulo 4 pa kalcij pa magnezij, ali pa če vzamem Neolife Shake, imam pa točno to noter. In ja, zdaj tako malo se bom važila, ker na koncu vse imam za kaj, ampak se pravi, zdaj samo v 53. letu starosti, 52 pa pol, in počutim se vitalna. In zdaj sem šla na pregled in sem dejansko pregledala stanje vitaminov, stanje mojega telesa, vzdržljivostni test in tako naprej. In vam povem, rezultati so pokazali, da sem nadpovprečno vitalna za ženske moje starosti. Juhej, a ni to dobro? In ni mi žal investirati nekaj denarja v vitamine, ker točno vem, da če jaz ne bom funkcionirala, glejte, ko bom brez, ali pa če bi bila brez energije, tako kot sem bila pri 20 letih, ko sem bila slabokrvna, ne bi več. To sem že preizkusila, kako to izgleda in mi ni bilo všeč. In zdaj pač delam na tem, da ohranjam moje stanje vitalnosti in če to je tako kot avion, ki ohranja to stanje, da leti na višini,
ne porablja veliko energije, se pravi, ne porabljam velike količine vitaminov, ampak ja, vsak dan nekaj v tej smeri naredim. In res vam priporočam, če želite na dolgi rok zmagati in da ste brez stresa, potrebujete vitamine. Če imate pa še stres zraven, ki vam pa prednostno porabi ves B vitamin in vse ostale vitamine, druga ni, kot da nekaj naredite v tej smeri in boljše vzeti samo eno dobro prehransko dopolnilo, kot pa da pokupite pol drogerije umetnih vitaminov. Ker jaz umetnih vitaminov pač ne bi dala v usta. Tako je, ker če jem smeti, bo moje telo udelovalo noter v svoje celice smeti. Takole, to je bilo današnje sporočilo. A je možno, da se zaradi antidepresivov uredite? Ja, pa tudi zaradi vseh ostalih tablet, ki jih imate, je velika verjetnost, da se redite, ker ste celično podhranjeni z B vitaminom. In potem ste v začaranem krogu. Gremo še na kakšno pozitivno sporočilo. Za vse tele svetle, modre, stare duše, ki so na potovanju skozi življenje, kaj je ta trenutek stvarnik. Sporočilo za njih, kaj je prav, da slišijo, da izvejo, kakšno sporočilo je za njih. Prišla je karta slovo. Draga dušica, kaj je tisto, kar ne sodi več v tvoje življenje? To, kar bi mogla že odstraniti svojega življenja, ti dela kronični stres. Zdaj, lahko je to natrpana omara, ki se delaš, da jo ne vidiš, pa veš, da je tam za pospraviti. Lahko je pa kakšen natrpan odnos. Ni pomembno. Uredi življenje tako in pej do akcijo, da pospraviš določene stvari, ker morajo stvari oditi. No in druga stvar, partnerstvo, vedno je ta pravi partner in vedno se povezuješ s pravimi ljudmi. In če imaš ta trenutek naporna obdobja, pomeni, da ti ljudje kažejo ogledalo, da vidiš, koliko si se že naučila. A si že kakšno lekcijo naredila? In vsi tisti odnosi, ki lepo pritiskajo na tvoja čustva in ti veselo plešeš po teh čustvih, kažejo, da vse tisto, kar ni harmonično, je pač nekaj, kjer je še nakopičena energija in je čas, da se pač spraviš v ravnovesje. In naslednja karta je pa prišla nad angel Ariel. Nad angel Ariel, prosim te za pomoč, naj jasnovidna sporočila tečejo skozi mojo zavest, skozi tvojo zavest. Čas je, da pokličeš na pomoč angele, ker ti bojo pripeljali prave ljudi, prave informacije, prave stvari, ker je pred teboj absolutno novo obdobje. No, zdaj še povabilo, pripravljam svojo, se pravi, šolo naprednega samozdravljenja. Nimam še pripravljene te landing page, pripravljam in v kratkem bomo začeli s to šolo in bodite pozorni na te moje sporočila. Ko bom tam, bom že posnela video, ampak v glavnem vem, da v tej šoli bom ljudi naučila, da bojo pozdravili vse nivoje svojega obstoja. Se pravi, prvo čakro, ki je povezana z obstojem, z denarjem, služenjem, ugajanjem, spolno čakro, ki je povezana s tem, kako sebe dojemamo kot spolno bitje in da se znamo tudi izražati skozi tudi svojo identiteto, potem skozi to, kar jaz sem in kako v bistvu, popkovna čakra je povezana s tem, s kom sem s popkovnico povezana in da prečistimo korenine družinskega debla, da pač počistimo to, kar smo po popkovnici dobili še v času nosečnosti in pač energetsko smo še vedno vezani na svojo družino. In potem naprej solarni pleksus, da si dovolimo, da zasijemo v tej svoji moči, lepoti in da v bistvu dovolimo, da to božje bogastvo začne tudi prihajati v naše življenje, ne da samo skušamo nekomu ga podpirati na njegovi misiji. Naslednja stvar, da jasno začnemo čutiti, kaj nas osrečuje, da odvržemo vso bolečino iz srčne čakre, da začnemo izražati svojo resnico in ne nazadnje vas bom naučila to, kako v bistvu iz svojega talenta lahko naredite svoj posel. Jaz se veselim tega. In potem naprej,
Vem, da pri meni se je to zgodilo. Ko sem prečistila vse te svoje zadeve, se mi je odprl kanal, da lahko vidim. Najprej se mi je odprl kanal, da sem videla svoja pretekla življenja in sedaj tudi, če mi je dano, vidim pri drugih ljudeh, pač kje se jim je zataknila energija. In druga stvar, da povečate prenos podatkov iz stvarstva, da se priklopite na ta univerzalni računalnik, univerzalni internet in da začnete srkati. Jaz verjamem, da ko sebe z vseh nivojev spravimo skupaj in postanemo celoviti, takrat se zgodi tako, wow, enostavno začne iti v ta prava smer. To bom učila, to bo enoletna šola, se pravi prvo polletje bo dejansko do poletja in potem čez poletje počitnice in potem še drugo polletje do naslednjega decembra. Tako da to se veselim in vem, da v tej šoli bom ljudi naučila, da po enem letu bojo toliko celoviti, da bojo lahko iz tega svojega talenta začeli delovati, služiti, nenazadnje, živeti. In če pod prvo bojo sebe spravili red in sebe, predvsem pospešili samozdravljenje, hkrati bojo dobili tudi dovolj znanj, da bojo lahko drugim pomagali pri zdravljenju in predvsem, da bojo lahko potem svoj talent živeli. Tako da jaz veselim se, ker vem, da nas čaka ena krasna skupnost. Odločila sem se, da bomo skupnost žensk. Tako da moški mi prav žal, ampak čutim, da tukaj noter jaz lahko ženskam pomagam pri zdravljenju njihove duše, ker to pot sem sama prehodila. Tako da sem prepričana, da bom mnogim lahko podala roko, ne nazadnje, že to delam preko knjig, ampak osebna energija je pa vseeno osebna energija. Bom še o tem snemala, vam še vse povem, tako da uživajte in vse dobro vam želim in predvsem poskrbite za svojo energijo. Imejte se radi, ker to je prva točka do tega, da sebe spraviš v popoln red, popolno harmonijo in ja, uživajte.